Danes bomo govorili o misterijih, o skritih sporočilah in modrostih, ki so pred nami, pa jih morda niti ne vidimo. O skritih pomenih, vzrokih, zakaj in zato. Blaž Jerač je danes v naši družbi, lepo pozdravljen, dobrodošel. Pozdravljeni, pozdravljeni. Omenila bova kar nekaj imen, pa bi mogoče začela z Jožetom Plečnikom. Zanimivo je, da zelo spoštovan zaradi arhitekture in tako naprej, ampak potem pa, ko vidiš, kako zelo spoštovan je strani vseh tistih, ki so poznali duhovnost, ki so videli dejansko smisel, potem te pa čist sezuje, po domače povedano, potem pa navdušenje nad Plečnikom kar raste, kar raste, kar raste, pa sploh ne zaradi arhitekture. Plečnik je bil eden največjih sakralnih arhitektov, govorimo ne o za slovensko območje, tudi za evropsko, ne. Sicer je bil najboljši vajenc od Wagnerja, ampak govorimo o zgodovini človeštva in o nekem takem širšem, kar včasih, v starih časih, v antičnih časih, je imela sakralna arhitektura nek pomen, kot kar bi danes govorila o raketni tehnologiji ali pa o programiranju, o čemrkoli. Tako pač v bistvu sakralna arhitektura nagovarja podzavest in tukaj so te, ko bi rekel, simboli pomena. Torej, neka navadna arhitektura je nekaj, kar nam je lepo, fino, fajn, sakralna arhitektura je tista, ki nagovarja našo podzavest direktno. Nekaj, kar je večnega, kar je absolutnega, no, tako bi nekako razložil to sakralen pomen arhitekture. Ker potem je vsak detajl v sami arhitekturi, vsak kot, vse ima svoj pomen, no. Nič ni na ključi, tu je neka kraljeva, vzvišena znanost oziroma, ja. Slovenska akropola je eden izmed redkih neuresničenih projektov Jožeta Plečnika. Kakšen je misterij slovenske akropole? Mislim, da leta 1947, da so, je bil prvotna zasnova slovenskega parlamenta, ampak to ni v bistvu parlament, to je tempelj, ne. To se, tukaj moramo malo ločiti te dve zadeve, ne. Je dal prvoten pobudo, v bistvu Plečnik, da bi katedralo Svobodo postavili na mesto, kjer danes stoji Ljubljanski grad, ne. In zakaj je on to tako razmišljal? Zaradi tega, ker je hotel iz Ljubljane narediti Atene in iz ljubljanskega griča atensko akropolo, ne. V bistvu taka, kako bi temu rekel, renesansa. Kaj bi temu prineslo pol v Ljubljano? Kaj bi se zgodilo? Če gledamo iz antične Grčije in filozofije, vse izvira iz Grčije, vse izvira iz Aten in to je zibovka zahodne civilizacije. Se pravi, povzdvignil bi Ljubljano. Duha. In duha, ok, dobro. Ja, trenutno mislim, da je to nek globalen projekt, ni več nacionalen, no, da je to nek presežek, presežka, no. In zelo zanimivo je, ne, da če govorimo o Atenah, o Partonu, o atenski šoli, ne, govoriva tudi o Platonu in Aristotelu. In tukaj lahko začnemo s to mojo skico, ne, kakor na sami sliki lahko vidite zlati rez. In si lahko predstavljate, da stojite pod to katedralo in gledate gor. In če je zlati rez, so tudi Platonove telesa in če se vrnemo na antično Grčijo in na Platona, Platon drži roko gor in lahko neposredno povežemo grško filozofijo, slovensko akropolo, no, tako Platonova telesa. Zanimivo. Zakaj se zadeva ni zrealizirala? Kaj je šlo narobe? Kaj bi to vplivalo? Mogoče takrat ni bil sam čas primeren in pač Ljubljana bi ratala pred Beogradom v Jugoslaviji. Ljubljana bi ratala nek novi Jeruzalem, jaz temu rečem, imela bi Ljubljana preveliko simbolno moč. No. A je bilo to sabotirano? Ja, po mojem. Namerno? Ja, a pa mogoče ne bi niti tako rekel. Se tudi iz današnjih časov, če pogledava na to, vsi imamo, vidimo na 10 centih katedralo, ampak nihče ne vidi neke globje osnove, kaj to samo po sebi predstavlja. Družba mogoče takrat ni bila še dovolj dozorela, da bi razumeli to zgodbo. Tle se ne pogovarjava, kakor se pogovarjamo o politiki ali danes na juter ali kaj bo naslednje leto. Tle se pogovarjamo o nečem, kar bi lahko stalo naslednjih 1000, 2000 let. To je misterij. To je misterij. Tu se pogovarjamo, da naše življenje je prekratko, da bi razumelo večnost. Na 10 centih je slovenska akropola. V bistvu katedrala Svobode. Tako, katedrala Svobode.
Kakšna je simbolika tega? Kakšna je sporočilnost tega, ki se jo niti ne zavedamo, ker v osnovi velika to, kar pustimo tam, ne? Niti ne vzamemo? Ja, ravno tukaj pridemo do širšega, mislim, če gremo, izviramo iz Cankarja, recimo Hlapci za Hlapce rojeni, za Hlapce rojeni, govorimo o nekem kompleksu manjvrednosti, ki mislim, da je pet za žrt v sami slovenski kulturi. Ne? In svoboda je nek ideal, ki presega sanje vsakega posameznika izmed nas je, da bi začutil delček svobode. No, in, katedrala svobode, sam pomen, je to nek presežek, no, tako bi to opisal. Bi pa sam izpostavil še naslednjo stvar, je pa filozofija svobode in Rudolfa Steinerja. No, jaz sem to katedralo svobode kot nek objekt in filozofijo svobode kot subjekt. No, to se pravi misel in prostor sem probal združiti in sem prišel do nekih novih odkritij oziroma svojih osebnih odkritij, ki bi jih danes to trat delil. No. Evo, izvoli, izvoli. Katera je tašna najbolj senzacionalna za vse, kaj moramo vsi vedeti? Napoleonove vojne se skončale z sklicom Svete alijanse v Ljubljani, ne? In s tem koncilom oziroma zaključkom se je končala francoska revolucija in vsi tisti ideali, govorimo o idealih svobode, govorimo o idealih enakosti in enakih bratstva, so zamrli in smo šli dva koraka nazaj. No? In ravno na tem mestu, ker Rudolf Steiner je razvil nov družbeni red. Ne? Če bi Nemčija zmagala prvo svetovno vojno, bi bili danes v trodelnem družbenem organizmu. Ne? In ravno izpostavlja te tri ideale, temeljne, tri člene družbe. To se pravi svoboda, enakost in bratstvo. To se pravi na gospodarstvenem, kulturnem in političnem nivoju, da bi te sile združili. Tudi človeštvo ne more preživeti brez umetnosti, no, tako bi rekel, nek skupen pomen. In ja, vidim mogoče, da če se bo v te naše bližnji prihodnosti začel podirati svet, kakršen ga danes poznamo, vidim katedralo svobode kot nek temelj nove civilizacije, kot nadaljevanje grške civilizacije. No, tako nekako bi to opisal. Je pa sicer moja skica malo drugačna, sem samo katedralo svobode probal še nadgraditi v samem sakralnem smislu. Ne. Tudi na sliki je bolj probal sam slikarna risati čutno zaznavana. Jaz sem pa v samo katedralo vrisal prizmo svetlobe, ne. Zato ker moramo vedeti, da je bil Isaac Newton prvi fizik in zadnji mag starega Babilona. In v bistvu predstavlja to razsvetljenje. No. Tako bi pisal. In če gledava lih to zlati res je tudi zraven in potem lahko povežemo sedem barov mavrice, lahko povežemo z sedmimi čakrami in tudi iz teologije, v bistvu Mojzesova knjiga, prva Tora, če se poglobimo, ne, v bistvu genezo lahko s tem tudi povežemo ravno to, ta zlati res in to spiralo in In ja. Zaradi tega imava tudi midva tukaj sedem sveč na svečniku, kaj ne da? Ja, kot sedem barov, ki se zliva v eno, dobimo tako prizmo in v bistvu predstavlja sedmeri svečnik. Ker pa je tudi zlati res, ne? Lahko govorimo o Platonovih telesih in tudi o Merkabi. Če govorimo o Merkabi, govorimo lahko tudi o Kabali, ne? To se pravi ta, kakor smo se prej pogovarjali, da arhitektura nad, mislim, nagovarja podzavest. No. Sam si raziskoval tudi prosto zidarstvo. Do kakšnih zaključkov si prišel ali pa uvidel? Sam bolj egipčansko teologijo, hermetiko. Ne. In tle, tu je vrhunc. Da sem v bistvu definiral Hermesa Trismegistisa. In sicer spet stojimo pod to kupolo, pod katedralo in gledamo gor in gledamo to prizmo svetlobo, no, in pridemo do tistega znamenitega hermetičnega reka, ne, kar je zgoraj, je tudi spodaj. Ne. Tako se ohrani čudež enosti, vse izhaja iz enosti. In lahko iz tega pridemo naprej do Mojzesa, veruj v enega Boga, očeta stvarnika, nebes in zemlje. Ne. In hkrati pridemo lahko tudi na konc do Jezusa, če tako govorim, mislim, jaz sem luč sveta, kdor bo hodil za menoj, ne bo taval v temi, saj bo imel luč življenja.
In na koncu lahko pridemo še do Franceta Prešerna in slovenske himne. Ne? Živijo naj vsi narodi sveta, ki hrepeneče čakajo dan, da kodr sonca hodi, preperi sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Naša himna je naša molitev, in naša molitev je naša vera, in naša vera je naš Bog. Sveta Trojica in sam Bog Triglav. Tako bi opisal svojo vero in svojega Boga, misel. René Descartes, mislim, torej sem. In France Prešeren je spet poudaril ideale te francoske revolucije in zato vidim tukaj ogromen potencial za mogoče postkapitalistično družbo. No. V tem smislu civilizacija se bo malo spremenila, ureditev se bo malo spremenila in tukaj bomo postavili nove temelje. Peta politična teorija, katero jaz pač odgovarjam, ta trodelni družbeni organizem, pomeni, mislim, da se bo spremenilo naše razumevanje sveta in vesolja. Ne? In morate vedeti, danes pošiljamo rakete v zrak, maske recimo, ne? Govorimo o neki civilizaciji umetne inteligence, govorimo o nečem, nekih preseških, ki pa so pa z mojega pogleda podn civilizacije. No? Zaradi tega, ker recimo, če povežemo spet iz stare zaveze in imamo 10 božjih zapovedi, ne? V tistih časih so verjeli v moralno vesolje. Ne? Niso verjeli, danes pa živimo v fizičnem vesolju, opazujemo oddaljene zvezde, kot civilizacija pa smo dosegli podn. Ne? In ravno to, da živimo v moralnem vesolju, se mi zdi pomen za prihodnost. Če želimo človeštvo popeljati v neko novo, zlato, vodnarjevo dobo. Ja, napovedujejo na vseh možnih načinih. A ne? Vsi, če pogledamo, če spremljamo ekonomijo, napovedujejo, ne vem, gospodarske zlome, menjava, digitalne valute in vse ostalo, velika duhovna rast, nova ureditev, ko poslušamo numerologe, astrologe. Se pravi, vsi interpretirajo nekako po svoje v tem smislu. Ja, ja, se razume. Ja, kaj pa se je pravzaprav zgodilo? Zdaj, sama sem veliko potovala po svetu in velikokrat se spomnim začudenja, ko so mi pokazali kakšno veličastno cerkev, ki je bila pa pravzaprav zgrajena na temeljih nekih staroverskih svetišč, ki so bila tako močna, da si recimo videl, da samo magnetno polje zavibrira, da kompas ne kaže tako, kot bi moral. Prišli so, zrušili, postavili cerkev v smislu nekega krščanstva, širjenja te zloraba. Vere. V tem smislu. Kako sam gledaš na to? Kako ti gre v vse te tvoje teorije ta, to pokristjanje vanje? Jaz pač, ja, tudi Vlhun in Črtomer, France Prešeren, če se spet tukaj predelimo pokristjanje vanje, da je šlo to vse z nasilo. To je bilo v bistvu zloraba. Vera se ni šerla z neko ljubeznijo, ampak si šerla z orožjem in ja, na žalost se ni išlo tako, kot bi si želel Kristus, saj tako si jaz nekako predstavljam. No. In definitivno pa se je potrebno tukaj zavedati, kaj se glih omenila, recimo majevsko civilizacijo ali pa... Ravno v Peruju je tega največja. Ali pa kitajsko civilizacijo in imajo kar enake simbole in enake zmaje. In te, kako so rožo tako, življenja ampak, vidimo povsod. Se to, bistvo je rožo življenja. Ne? Ampak hkrati, kako so v bistvu lahko dve civilizacije, ki so bile čisto na drugih koncih sveta, zgradile nekaj podobnega, to je neka ja, in ravno rožo življenja pa povezuje vse te različne spektre, različne vere, različne religije, različne, ja. Kako sam dojemaš, vidiš rožo življenja, kakšno vibracijo prebereš iz njo? Ja, v bistvu se tukaj začne vibracija, no. Tukaj se mislim, da začne religija in znanost se nekaj povezujeta, no, z implozijo. Si mogoče že slišala, tu se pravi teorija, da je eksplozije. Ne? Jaz si predstavljam, da pač vesolje ni nastalo iz enega atoma, ampak je nastalo iz popolne krogle. Ne? In tako potem tudi rišem to mantro oziroma rožo življenja. In če te ne, geneza, 7 dni, 7 krogov, v bistvu širenje prostora. Za je čas, sam... Z implozijo, ja, je pa v bistvu, da se združuje, mislim, ja, v bistvu tako si predstavljam, kukor da je nek izver krogla in ta širenje krogle je čas, ker čas je širenje prostora, oziroma to so pa neke povezave. V bistvu, mislim, da ravno z rožo življenja, oziroma z risanjem tega, lahko prideš do neke višje
zavesti. Ja, tudi sama sem to prebrala in definitivno, kar sem izkusila sama. Mi je bilo pa zanimivo o imploziji, recimo se ne govori veliko, se ne ve veliko. Sama sem jo pravzaprav prvič zasledila, ker sem brala spise in zapise o drugih civilizacijah, ki bi jim lahko rekli tudi nezemljani ali pa whatever, da je to neka napredna tehnologija implozije, na kateri bomo bazirali tudi v prihodnosti. Ne bomo raketno eksplozijo, ampak na implozijo. Ja, eter Nikole Tesla je zelo zanimiv v tem primeru. Ne? Teorija etra verjame, da vse izvira iz svetlobe. Ne? In to je v bistvu ta prizma svetlobe. Ker tukaj bi pa recimo, tudi če že govorimo o tej prizmi svetlobe, bi pa poudaril 40 let star spor med Goethejem in Isaacom Newtonom, resnica o svetlobi, resnica in znanost in so vsi znanstveniki jasno podprli Isaaca Newtona in Goetheja, ker Goethe je gledal z razmišljajočimi očmi, medtem ko Isaac Newton dokazal resnico o svetlobi. Zato se mi zdi tak, bi rekel, zrcalo znanosti je prizma svetlobe in na koncu od Pink Floyda lahko vidiš, da pač vidijo nekaj v tej svetlobi, nekaj več in tako. V bistvu dobivamo v vsakdanjem življenju ogromno nekih namigov, ampak noben ne more doživeti nekega uvida na mesto drugega, sam moraš priti do njega. Ne? Ja, ja. Vse na koncu jaz sklepam kot etični individualist. Ne? Nikoli nočem posegati v vašo svobodo, v tujo svobodo, ker s tem bi razvrednotil v bistvu samega sebe. Tako da bi rekel, da je vsak protagonist svojega življenja, lahko bi rekel, da je vsak prerok v svoji hiši, v svoji zavesti. Tukaj bi pa Karla Gržana, recimo, omenil, jih nazadnje sem brajen zanimiv njegov članek, jih na to temo. In ja, no, tako se mi zdi, da je na koncu vesolje v resnici to, kar mi smo. No, mi smo del vesolja in vesolje je del nas. In tukaj bi mogoče poudaril, recimo, če pogledava stari Egipt, ne, med starem Egiptu, med religijo in znanostjo ni bilo te razlike. Ne. To se pravi, zavest in fizični prostor nista bila ločena. Ne. Poleg Galilejo in potem so to vse naredili, da so to ločili. Ampak jaz še zmeraj verjam, da zlati res dokazuje, da sta um in prostor eno. In čudež enosti, no, tako. Zadnjič je bil tukaj Marko Pogačnik, pa sva se pogovarjala, pa sem ga nekaj spraševala, pa mi je tako se zazrl v oči in mi je rekel, veš, Jasmina, mi smo tako zelo zaljubljeni v ta razumni svet, v ta razumske predstave in vse ostalo. Zaljubljeni smo, obsedeni smo z njim, ampak tukaj več obstaja. To je smrt civilizacije, jaz tem opravim. Zaupajmo v znanost. Znanost, znanost, ampak znanost, mi bomo ratali neki poizkusni zajčki znanosti, če ne bomo, ne, se je tudi Rudolf Steiner že 100 let nazaj. On je opisoval vse to, kar se danes dogaja in to mi je bilo fascinantno. Zato sem ga tudi začel raziskovati in ker on je tudi opisoval vsem tem, kam bo šla civilizacija v neki prihodnosti. Na to tezo, da bomo zgubili duhovni svet in da bomo živeli samo v fizični realnosti, kar pomeni, da ne bo razlika med človekom in stolom. To se pravi, da zgubimo to senco. Ja, in danes gremo po tej poti. Ne? In zato me v bistvu skrbi. No? Zato sem se poglobil to katedralo in o tem vidim. Zato, ker mi ni vse eno v kakšnem svetu v prihodnosti bodo živeli naši otroci. Ne? Zato iščem nekaj več in zato se poglabljamo to in zato probam ljudem predstaviti nekaj več, da pa mogoče znanost le nima vseh parametrov. Oziroma, da ne razumejo, kaj je čisto znanost. No? Ker vi morate tudi tle spet razumeti, da če gledamo egipčansko civilizacijo spet, ne? To je bila civilizacija, ki je bila 3000 let, še več. 3000 let. Koliko je bilo tukaj enih civilizacij, koliko ene vode je tukaj preteklo, koliko enih življenj se je tukaj redilo. Kje so oni imeli, da mi danes njih ne razumemo. Vse tudi ne vejo danes, kako so piramide zgradili, ne vejo. Mrske jim ni jasno in pa, ko gledajo z vesoljem, kako je to vse povezano, je to wow. Ja, prav res. Na nas je, na vas je, da začutite, da odprete srce, da vidite stvari, ne samo, da jih gledate.